Kot veleva protokol, je sejo vodil najstarejši svetnik Franc Lekše, ki ima s tem že izkušnje, saj že dolgo sedi v svetniških vrstah. Odkar so pri nas demokratične volitve, samo enkrat nisem bil, znači vse mandate, zdaj to je peti mandat, če se namotim, ne. Slovenska ljudska stranka, ki ji pripada Lekše, je vse mandate najmočnejša po številu sedežev v občinskem svetu. Sam je vrsto let tudi predsednik krajevne skupnosti Veliki Trn. Jaz nisem, kar se tega tiče, imel nič privilegije. Skoč sem se mogel prizadevati, sem pa kot občinski svetnik podpiral vse projekte v občini Krško in mislim, da skozi tega sem dobil tudi en tak občutek, da tudi za krajevno skupnost smo dobili tisto, kar ljudje rabijo in mislim, da imamo kar dosti za pokazati tudi v krajevni skupnosti, kakor tudi v občini Krško v teh letih. Najmlajši v svetniških klopeh je 31-letni Luka Gramc, po stroki gradbinec, doslej brez večjih političnih izkušenj. Predvsem si bom prizadeval, da se z prostorskega in gradbeniškega vidika uredi naselja, še posebej naš konec tam proti Podbočju, če se malo tako potegnem za svoje okolje. Drugač pa predvsem na kulturnem področju me stvari zelo interesirajo in si bom za njih prizadeval. Velika občina, kot je Krško, mora imeti zaradi tehnične operativnosti vsaj enega podžupana. Drugo je pa seveda tudi politična zadeva, kjer se z mesti podžupanov recimo temu nekoliko trguje oziroma se lahko dogovarja tudi kakšna neformalna koalicija. Tako da glede tega stečejo pogovori, kako in kdo bo zasedel to mesto, pa mogoče že v naslednjih 14 dneh. Pred volitvami je bilo neuradno slišati, da bo ob Stankovi zmagi nekdani podžupani Ani Nuši Somrak ponovno dana priložnost, za podžupana pa naj bi bil imenovan še Silvo Krošelj iz socialnih demokratov.